And there you go, the timestamp camera is back. I left the phone inside of the car. That's all I did. And the camera is already working again. When I went to pick up mom. Tu je sama plesnoba. Zato ti je v rehe, da je nazaj tam, od kjer si jih dobila, ker ti, plesno, ti plesno v kostumu. Tisto, kar sem jaz pojedel, je svinarija, totalno. Ti plesnoba, veš, tula. Te stvari, bele, ki so gor tu, belo, ki je pa tu. Sama, sama, prekriti so za plesnobo. Sama plesnoba jih je. Tako. Orehe mi dej nazaj. Katere orehe? Orehe. Ne, orehi grejo, orehi grejo na inšpekcijsko postajo, jih ne boš dobila nič. Ti je zdaj nazaj mi dej orehe. Nema orehov. Ni orehov. Ti jaz povem zdaj, ni orehov. Dej mi orehe. Grejo, tukaj na mi policijo grejo orehe. Tukaj mi dej orehe. Lahko te grem pa druge kupiti. Tukaj mi dej orehe, sem ti lahko rekel. Sem ti rekel, lahko grem pa druge kupiti. Tukaj mi orehe postav, tiste, okay. Ko sem jih jaz prinesla. Orehe mi dej. Ok.
Ti kuras bu šatitle zmanu zajebavao po policiju hodu za koga, kuras, za koga? Orehe mi dej. Orehe mi dej nazaj! Pust stvari. Nazaj mi dej. Grem iskat ti orehe zdaj v trgovini. Orehe tiste, ko sem jih jaz prinesla. Lej, ti boga. Lej, se vedla. Boga, Madonna. Orehe mi dej. Orehe mi dej nazaj. Orehe gre na policijo. Nazaj mi dej, ti morči odmoditi. Napadla si me fizično. Orehe mi dej. Napadla si me fizično. Orehe mi dej nazaj. Napadla si me fizično. Daj moš ti, policijo mene ne briga. Napadla si me fizično. Priznaš, da je strup noter pol. Priznaš, da je strup noter. Strup si ti. Priznaš, da je strup noter. Ti si strup. Priznaš, da je strup noter. Poštite, da mene jeba po policiji. Vzemih. Vzemih, skrije strup. Skrije strup za policijo. Ne, skrije ga. Skrije ga. Ne žri se ga. Tako je. Napadla si me fizično zdaj. Pošti mene tlele s policijo. Napadla si me fizično. Fizično si me napadla. Fizično si me napadla. To je vse, kar je. Sem te prosila. Kaj si me prosila? Da mi dej orehe nazaj. Midva sva se že zmenila, da bom šel druge orehe kupiti, zamenjati. To je bil dogovor. Dogovor je bil tak, imam posneto vse. Štir dni. Jaz? Rekl sem ti, da tudi zdaj igram lahko kupa, zdaj igram iskaj. Ne, in z mojte orehe, ki sem jih jaz kupila, ne smel s policijo posla. Ti se lahko drkaš sam sabo. Mama, zdaj se priznala vse, kar je bilo potrebno priznati. To je konc. Dobro. Da boš ne snemal, ker ti bom rivce razbila. Mi boš rivce razbila? Ja. Snemaš po domu. Te nasilje, te nasilje. Starčke pa na internet daješ. Te nasilje jebe. Tako si že bila, kot je to. Fizično se mi že napadla. Ampak zdaj imaš to na strup, ki ga skrivaš. Kaj se pa bojiš na policijo? Nič se ne bojim. Kaj se bojiš? Jaz se nič ne bojim. Ej, tamle si me fizično napadla. Bogo. Fizično si me napadla, ne si me ukraspala. Pokaž. Vidiš? Kje imaš praske? Nič nimaš. Me nisi napadla z metlo. Nisi mi dal tisto, kar sem jaz kupila. Vprašam, če si me napadla. Nisi mi dal tistega, kar sem jaz plačala. Vprašal sem, če si me napadla z metlo. Ne, nisem. Nisi? Ne. Ok. Dobro, vej. Tukaj je še zdaj, ne samo za psihično, ampak tudi za fizični napad. Tako je. Tako. Sem tokrat je pa posnetil. Nič za to. Ne, nič. Jaz vem, da je tebe, ker sem te poslušal, kako si dihala, kako si vzklikala, kako si bila vsa iz sebe. Vem, da se ti je motalo hudo po glavi. Vem to. To mi je čist razumljivo, da ti je bilo težko. Ni mi bilo težko. Je, je. In zdaj vem tudi, zakaj se ti je motalo tako. Tebi se je že blelo. Jaz sem tebe lepo. Si, lepo si. Daj orehe nazaj. Ne, ne, inšpekcijo na policijo. Koliko časa pa orehov ni bilo, ki jih nisi hotla tudi videti? To mi povej. Kaj se pa bojiš, se jih nisi ti, se nisi ti... Česa se pa bojiš? Jaz sem jih kupila in jaz sem jih plačala. Ti si jih, kaj si jih? S tem ste se igrali, s tem ste se igrali s to zadevo. S tem ste se igrali s to zadevo. Med tisto vašo kurčo v MK Ultra. Igrali ste se s tem. Zdaj pa kaj? Zdaj te je pa frka, zdaj te je pa panika zagrabila. Ne.
Mene ni. Se ti je pa zblejalo čist. Je, je. Mene ni. Zdaj se smeješ in zadovoljna, ker si prišla do dokaza, kriminalnega dokaza in fizično, ki si izvedla na pot, za tebe je v redu to. Ja, vidiš, tako gre to naprej, tako je šlo vedno naprej in tako gre naprej. Mimo grede, tole bo šlo na internet. Se gre vse. Ne samo starčki, tole gre tudi na internet. Se gre vse na internet. Ja, v redu, prav. V redu, prav. Še vedno si fizična, še vedno te fizično nasilje daje. Jaz sem bil pa tist, ki je moral jeti v norišencu noter zaradi vaših laži. Ne, ne. Je tako? Je, je. Mama, smo končali kar nekaj. Tule gre na internet. Poslušaj. Poslušaj, tole gre na internet. Poglej, kako so lepi. Vidiš? Tole gre na internet, če ti je prav ali če ti ni. Meni je Boštjan vse eno. V redu. Dele krče. Sem že. Dokaj ti uspeva, isem vdej. Ok. Ali sem jih itak že posnel, če ne drugega? Ni problem. Kakšen problem? Zakaj je problem? Ti sem tebe po svoje pameti. Zakaj je problem? Če jo imaš. Zakaj je problem? Sej si vendar ti, ki imaš pamet na mesmene. Zakaj bi bil problem? Jaz ne razumem, zakaj bi bil problem. Zakaj je problem? Tu me zanima, zakaj je problem? Kakšen problem? My mother physically assaulted me. Today is November the 30, 2022. It is 15:55 hours. Physically assaulted me because I was going to take walnuts to inspection. Have one literally inspected. She delivered this poisonous walnuts and have now physically assaulted me with a broom. Totally lost mind. It's all audio recorded. November the 30, 2023, 15:55 hours.